Dragi gledalci, poslušalci, prijatelji televizije Exodus, lepo pozdravljeni. Smo v postnem času, imamo postna premišljevanja, tudi današnje bo postno, resno, ampak literarno pobarvano. Boste videli. Naslov pa ima Mati, domovina, Bog. V zadnji knjigi Ivana Cankarja, Podobe iz sanj, beremo na koncu tri besede, ki jih je izrekel, ko je na vrata potrkala smrt. Na postelji je ležal. Nekdo je potrkal naprej. Prišla je smrt in ga vprašala, povej, zakaj si živel. Iz globočine srca mu je najprej planila beseda mati. Potem je zaklical domovina. Nazadnje mu je v bolesti se razklalo srce, dalo je še naslednje, kar je imelo Bog. Tako je Cankar javno izpovedal, katere so bile tri najdragocenejše vrednote, ki so ga vodile skozi življenje. Mati, domovina, Bog. Kaj pa mi danes, po stoletjih? Resni postni čas nas spodbuja, naj se tudi mi ob teh treh vrednotah ustavimo. Spodbuja nas pa tudi želja, da bi se v splošni zmedi vrednot, ki vlada med nami, ta zmeda, da bi se, kot pravi Prešern, vremena krajncem zjasnila. Ali morda to pravi vodnik, pa tudi mi pravimo. Naj nam jih pomagajo zjasniti tudi te tri vrednote. Kar po vrsti. Kaj pravi o njih Cankar, kaj pravi o njih Bog, kaj pravimo o njih mi. Torej, najprej o materi. Kaj pravi Cankar o materi, materinstvu? V svojih spisih svojo mater pogosto omenja, največkrat pa v knjigi Moje življenje. Opisuje jo kot svetnico in kot močanico. Svetnico, ker je imela močno vero in brezmejno zaupala v Boga. Močanico, ker je poleg moža, ki je bil vdan alkoholu, rodila in vzgojila 8 otrok. Komu nista znani zgodbici o dateljnih ali pa o skodelici kave, ker opisuje svojo mater. Nekoliko dlje pa se pomodimo pri odstavku, v katerem pripoveduje takole. To so zdaj Cankarjeve besede. Žena je 9-krat močnejša od moža, mati pa 9-krat 90-krat. Če bi bil rekel svoji materi, da mi naj za 5 odmakne ljubljanski vrh, kar preveč tišči na močilnik, to so dva vrhova blizu Vrhnike, bi ga bila gotovo premaknila. Bog daje materem čudne uganke. Naprimer, kako bi se pripravilo kosilo za 8 ljudi, kolikor jih je bilo, če pa ni groša v hiši in če šta cunar ne da niti za sol na upanje. Kosilo je pa kljub temu na mizi. Skrivnostno gre življenje dalje od dne do dne in se ne ustavi. Strma in grapava je pot, težek je voz, na vozu sedijo otroci, usmeril jih je, jedo in pijajo, smejejo se in kričijo, mati je oprežena. Če bi se odpočila, če bi stopala prepočasi, bi jo švrknilo preko pleč. Hej, potegni!
tam kje pod visokim klancem omahne in umrje. Še umreti jo je sram. Zdi se ji, da je storila krivico tistim, ki so živeli od njenega življenja. Tako ima Cankar o svoji mami. To pripoved pa lahko dopolnimo z dejstvom, da je ob tem, kar je tu povedano, vseh 8 otrok odraslo, 2 sta pa dosegla visoko izobrazbo. Torej, mati v Cankarjevih očeh. Kaj pa mati v očeh Svetega pisma? Kako nekaj velikega je materinstvo v Božjih očeh? Sam učlovečeni Božji sin je hotel biti rojen in vzgajan od človeške matere. Večjega odlikovanja ji ni mogel dati. Otrokom je v 4. Božji zapovedi naročeno, da morajo spoštovati mater nič manj kot očeta. Prerok Izaija opisuje, kako globoko je stvarnik materinstvo vtisnil v žensko srce. Ali pozabi žena svojega otročiča in se ne usmili otroka svojega telesa? Pa se jaz tebe ne bi usmilil. Na drugem mestu pa, kakor mati tolaži svojega otroka, tako bom jaz vas tolažil. Ne smemo pa pozabiti Kristusovega opomina, da so vezi, ki človeka vežajo z njim, nad vezmi, ki ga vežejo z rodno materjo. Kdo je moja mati? Kdo so moji bratje? Pravi Jezus. In odgovori, kdor izpolni voljo mojega očeta, ki je v nebesih, tam je brat in sestra in mati. V raju je Bog napovedal ženi, materi Evi, da bo rodila otroke v porodnih bolečinah. Kot daljni odmev na to, pa tudi na poznejšo navezanost na otroke, lahko navedemo 2 dogodka iz Evangelija. Simeon je, ko so otroka Jezusa darovali v templju, napovedal, da bo njegovi materi prebodel dušo meč bolečin. Ko se je ta napoved uresničevala na Kalvariji, je umirajoč na križu poskrbel za mater, v varstvo jo je dal svojemu ljubljenemu apostolu Janezu. Krščanstvo je dobilo materinstvo tudi duhovni pomen. Ker je Marija Jezusova mati, jo imamo za mater v duhovnem pomenu vsi, ki verujemo v Kristusa. Cerkev je Kristusovo mistično, skrivnostno telo. Zato imenujemo Marijo tudi mater cerkve na duhovni način. O duhovnem materinstvu lahko tudi govorimo, ko se ženska, ki nima svojih otrok, z ljubeznijo posveti skrbi za otroke, bolne, osamljene, trpeče, ostarele, ki potrebujejo tujo pomoč. Kaj pa mati v naših očeh? Najprej v Cankarjevih očeh, Božjih očeh, in naših očeh. Doktor Anton Trstenjak v svoji knjigi Med ljudmi pripoveduje, kako ga je kot otroka nekdo vprašal, koga imaš rajši, ata ali mamo? Prizna, da ga je to vprašanje spravilo v zadrego. Najprej zato, ker je vsilevalo odgovor, gotovo imaš enega rajši kot drugega. Zato je vprašal, koga imaš rajši? Enega ali drugega? Torej, zadrega. Najprej, ker je vsilovalo odgovor, da ima enega rajši, in če je to res, katerega imaš rajši? In kaj je odgovoril? Oba imam rajši.
In doda, ta odgovor mi je bil všeč takrat, pa mi je tudi še danes, po tolikih letih. V družini, kjer so odnosi med starši in otroki naravni in urejeni, se imajo vsi radi. Če obstaja razlika med to radi, ni v tem, koga bolj ali koga manj, ampak koga tako, drugega pa drugače. Mamo nimamo bolj radi zato, kot z očeta. Mamo nimam bolj radi kot očeta, pač pa jo imamo drugače radi, kot imamo radi očeta. In obratno. Zakaj? Zato, ker nam oba, ampak vsak na svoj način, izkazujeta starševsko ljubezen. Mama bolj nežno in čustveno, oče bolj moško in razumsko. Eno in drugo otrok potrebuje. Potrebuje nežnosti, ljubezni, potrebuje močne očetove opore. Eno in drugo otrok potrebuje, ker ga samo to vodi k zreli odraslosti. Če hočeš postati zrel, normalno razvit človek, moraš imeti izkustvo nežnosti in izkustvo moškosti. Da je materna ljubezen do otroka nežna, je razumljivo. Ker sta od spočetja naprej najtesneje telesno in čustveno med seboj povezana. Otrok najprej živi 9 mesecev pod srcem svoje matere. To je največja navezanost, ki more biti. Iz nje črpa moč. Iz njene krvi živi. To je povezanost, ki je večja, skoraj ni mogoče. In zato tudi pozneje, ko se otrok rodi, ko se od matere na nek način odtrga, je še zmeraj z njo povezan. In otrok takšno ljubezen potrebuje. Saj brez mame ne more nič. Nemočen je. Le ob njej more razvijati svoje umske in telesne sposobnosti. In tako postane sposoben, ko odraste, da se vključi v obstoječe odnose v družbi in okolju. Kako globoka zna ostati povezanost med matero in otrokom, tudi ko otrok postane velik, pove ljudska modrost. Kje sem jo pa bral, ne vem. Slišal sem ali bral takole. Mati, torej tašča, ni mogla prenašati mame svojega zeta, od moža svoje hčerke. Ni mogla. Rekla je, ne bom jedel v hiši, dokler mi ne prineseš na krožniku srca svoje matere. Zet je imel svojo ženo rad in da njeni mami ugodi, se je dal pregovoriti. Umoril je svojo mater, izrezal srce in hitel z njim v roki k tašči. Spotaknil se je in padel. Srce se je skotalilo po travi. Tedaj je zaslišal materino zaskrbljeno vprašanje. Sinko, ali si se hudo potolkel? Torej, mamina ljubezen traja do konca. Ni je moče zatreti. V isti knjigi Trstenjak polaga materam na srce. Trstenjak je bil psiholog. Naj se ljubezenskemu nagnjenju do otrok ne prepuščajo čez razumno mero.
Ker če bo tako, bo otrok postal razvajen. To pa njegovemu zdravemu razvoju ne bo koristilo, ampak mu bo škodovalo. Razvajen otrok postane, ko je velik, velik revež. V isti knjigi polaga materam na srce Trstenjak. No, to sem že povedal. Vrnimo se kratko še k Cankarju. Pisatelj Miško Kranjec, ki je nekoliko pozneje živel kot Cankar, je nekje zapisal o svoji materi, da ni bila nič podobna Cankarjevi. O Cankarjevi smo rekli, da je bila svetniška in mučeniška. Miško Kranjec pravi, ni bila ne svetniška, ne mučeniška. Običajna, trezna, pametna, kmečka ženska. Kdo ima zdaj prav? Cankar ali ima prav Miško? Oba imata prav. Vsak na svoj način. Miško je poudaril, kar je na svoji materi videl vsakdanjega, normalnega. Tako je, iz dneva v dan. Ivan pa je opisal, kar je na svoji materi videl presežnega. Mati ni samo ženska, ampak je v njej nekaj presežnega, kar težko opišeš, ampak doživljaš in vidiš nekaj izrednega. In to izrednost je poudaril Ivan Cankar. Torej, ko smo obdelali mater, mati, kjer je druga vrednota? Domovina. Domovina. Kako je z domovino v Cankarjevih očeh? Znanje je odlomek iz Kurenta. Kurent je ena Cankarjeva zgodba. Pripoved. Tako pravi. O domovina, ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in rekel, tud bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda. Nazadnje mu je ostalo polno prgišče lepote. Razsuje na vse štiri strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale. Od Triglava do Gorjancev. Kakor je rekel, se je zgodilo. Božja setev je pognala kal. Zrasla so nebesa pod Triglavom. Oko, ki jih gleda, obstrmi pred tem čudom. Srce strepeče od sladkosti. Iz zemlje zveni, kakor velikonočno pritrkovanje. Zvezde pojo, kada se na svoji svetli poti ustavijo ter ozro na čudežno deželo pod seboj. Torej, zvezde občudujejo našo ljubo domovino Slovenijo, pravi Cankar. K temu 100 let staremu izlivu ljubezni domovine lahko prilijemo novejšega, ki je izražena v pesmi Slovenija, odkot lepote tvoje in tako dalje. Občudujemo našo domovino. Kaj pa domovina v Božjih očeh? Naravnost ali neposredno nam Bog glede odnosa domovine ni razodel ničesar niti zapovedal. V Božjih zapovedih ni nič o domovini. Na posreden način pa je ta odnos ključen 4. Božji zapovedi. Spoštuj očeta in mater. Kaj ti? Obenem se starši smo dolžni kot Božji dar sprejeti in spoštovati vse, kar je se starši povezano. Kaj? Tudi domovina,
Nekje so nas rodili, nekje, tam, kjer je njihova domovina. Torej, sem spada domovina, iz nje država in oblast. Od tod izhaja dolžnost, da izpolnjujemo državljanske obveznosti. Naprimer, plačevanje davkov, obramba in še kaj. Pa tudi pravica, katera? Posluževati se ugodnosti, kot naprimer volitve, imamo volilno pravico. Imamo pravico uporabiti izobraževalna, prometna in druga sredstva, cesta. Smem se voziti po naših cestah. Tu nam pride prav Jezusov izrek, dajte Bogu, kar je Božjega, cesarju, kar je cesarjevega. Torej domovina v Božjih očeh. Kratko. Kaj pa domovina v naših očeh, človeških? Domovina nam pomeni dvoje. Kaj? Prvo, najprej ozemlje ali deželo, po kateri se razprostira. Torej, pod Triglavom. Nato pa ljudi in prebivalce, ki na tem ozemlju živijo, govorijo en jezik in se imajo za pripadnike istega naroda. Strinjamo se s Cankarjem, da je Bog Slovencem podaril čudovito lepo deželo. Imenoval jo je Raj pod Triglavom. Cankar, lepo si povedal. Ni pa se uresničila tvoja prerokba, dragi Ivan, da bodo tod živeli veseli ljudje. Vsaj ni se tako, kot si ti pričakoval. Tod živijo ali pa živimo mnogi sprti, skregani, med seboj celo sovražno razpoloženi ljudje, kar jih dela vse prej kot vesele. Človek, ki sovraži, ne more biti vesel. Kaj se je zalomilo? Kdo bi vse to razložil? Nekaj je pogotovo v tem. Mladina v letih po osamosvojitvi, to je zdaj že 22 let, ni bila deležna vzgoje, ki poudarja ljubezen do domovine. Jaz sem hodil v šolo še pred vojno. Takrat je bila ljubezen do domovine naglašena. Bila je vključena v razne predmete, v slovenščino, v zgodovino, v zemljepis. Pa tudi drugače vzdušje je bilo, imejmo radi Slovenijo. Današnja mladina tega ni bila deležna. Manjka je občutek narodne pripadnosti. Nimajo občutka, da so Slovenci, kaj pa pol, to nič ni. Nimajo občutka, da nam bo dobro samo, če bomo drugega spoštovali. Te zavesti ni. Spoštuj vsakega človeka. Zakaj bi ga pa spoštoval? Kaj me pa briga? Te zavesti ni. Ni zavesti, če hočemo nekaj ustvariti, moramo stopiti skupaj. Je tako, to je moje razmišljanje, zakaj ni Raj pod Triglavom, kot je Cankar napovedal, zakaj ni tukaj ne živijo veseli ljudje, kot je Cankar napovedal. Strinjam se z našim pevcem, znanim, ki poje Bog blagoslovi Slovenijo. Tako smo obdelali domovino. Domovina v Cankarjevih očeh, domovina v Božjih očeh, domovina v naših očeh. Zdaj pa še tretja vrednota, Bog. Mati, domovina, Bog. Bog. Kakšen je bil Cankarjev Bog? Cankar je bil veren človek, ampak na svoj način. Njegova vera ni bila zunanja ali ni na zunaj kazal.
ni bila cerkvena. K maši, k spovedi, k upajilu ni hodil, ali pa če je, je redko. Niso ga videli. Toliko bolj pa je bila njegova vera v Boga osebna, globoko zasidrala v srcu. Takšno je prijel kot otrok v družini, to pripoveduje v knjigi Moja mladost. Takšno je ohranil vse torej moje življenje. Takšno je ohranil vse življenje. Boga v svojih spisih pogosto omenja. Komaj če je slovenski pisatelj, ki tolikokrat omenja Boga kot Cankar. Vedno spoštljivo, nikdar žaljivo. Žaljivo govori ja o recimo duhovnikih, to ja. O Bogu ne. Spomnimo se pravkar prebranega slavospeva o domovini. Bog nam jo je dal, pravi. Njegov bratranec, umetnostni zgodovinar Izidor Cankar, ki ga je dobro poznal, piše o Ivanu. Ivan Cankar na svoji življenjski in umetniški poti vedno ali veliko govori o neumrljivem hrepenenju, o vstajenju, o poveličanju in o Bogu. Nespametno bi bilo misliti, da se pri tem lahko miselno igra z odgovorom na ta življenjska vprašanja. To so dejanski rezultati njegovega osebnega čustvovanja in umovanja. Pozitiven del miselnega in čustvenega sestava, kakršnega predstavlja historični Ivan iz leta 1909, je vera v Boga in posmrtno življenje. To je citat Izidora Cankarja. Pod leto 1909 pa do smrti je Ivan Cankar priznal, da veruje v Boga in posmrtno življenje. Da se Izidor pri tem ne moti, je dokaz prav to, kar zdaj govorimo. Njegova zadnja beseda v zadnji knjigi se imenuje Mati, domovina, Bog. Torej, Cankar je Bog. Kaj pa razodeti Bog? Kaj pravi o samo sebi oziroma o njem? Človek nosi v srcu slutnjo o Bogu. Vsi jo nosimo, slutnjo. Ampak ta slutnja je nejasna. Zato nam je prišel sam Bog naproti, ko se je razodel. Izbral si je Abrahamovo potomstvo kot ljudstvo, ki ga je imel svoje in po njem polagoma odkrival sebe in svoje načrte človeštvom. Vrhunec tega razodetja je bil dosežen v Jezusu Kristusu, učlovečenem Božjem sinu, drugi osebi Svete Trojice. Oznanil nam je evangelij. S trpljenjem in smrti in vstajenjem nas je odrešil in nam obljubil po smrti večno življenje. Ustanovil je cerkev, v kateri nas krvnost način živi, nas vodi in posvečuje. Vse te resnice so v Svetem pismu zapisane in vsakomor dostopne. Kaj pa Bog v naših očeh? Najprej Bog v Cankarjevih očeh, Bog, kakor se je sam razodel, kaj pa mi pravimo o Bogu? Pogosto je slišati besede, ki jih je zapisal veliki ruski pisatelj Dostojevski. Če ni Boga, je vse dovoljeno. To je pristop, ki obstoj Boga odklanja. Zanika, Boga ni. Verjetno je hotel pisatelj s tem povedati tole. Če ni Boga, ni nikogar, ki bi imel nad človekom nadzor in oblast. In bi mu bil človek podložen.
in za svoja dejanja odgovoren. Nikogar ni. Zato si svoboden, delaj, kar hočeš, kar se te vzljubi. Vse ni Boga. Vse je dovoljeno. Humanisti se s to razlago samo deloma strinjajo. Pravijo, da v človeku obstaja neki čut, ki mu govori, kaj je prav in kar ni. Torej, ni treba Boga, ampak v sebi imaš ta regulator, to ja, to ne. To je humanizem. Kaj pa pravi razlaga, ki je obstoj Boga naklonjena? Torej, če ni Boga, vse dovolj. Torej, Boga ni. Kaj pravi razlaga k temu? Nekaj, kar se pogosto sliši. Kaj pa je to? Kjer je Bog na prvem mestu, so vse stvari na pravem mestu. Katere so to vse stvari na pravem mestu? Pravo mesto dobi človek kot Božja podoba. Če je Božja podoba, je nekaj svetega, spoštuj človeka. Pravo mesto dobijo odnosi med ljudmi. Pravo mesto dobijo osnovne človeške vrednote. Resnica, pravica, poštenost, zvestoba, življenje, ljubezen. Vse to je na pravem mestu. Pravo mesto dobi tudi ravnanje z stvarstvom. Stvarstvo je Božje, ni tvoje. Imaš ga za uporabo, ampak odgovorno. Vsi odnosi torej so urejeni. Če je Bog, je vse na svojem mestu. Pa ne zato, ker Bog reče, tako mora biti. Ampak zato, ker je tako najbolje. Tako je najbolj vse urejeno. Torej, stvari zahtevajo ta odnos. Ne samo Bog. In za na konec, kaj rečemo na koncu? Zaključek. Če kateri narod v Evropi potrebuje voditelje, ki bili pripravljeni umirjeno in trezno presoditi, kaj je treba storiti v teh zapletenih okoličinah, kateri se nahajamo, je to slovenski narod. Mi potrebujemo takšne ljudi. Vrednote, ki so nam skozi stoletja omogočali obstanek in razvoj, so ogrožene. Tudi te tri vrednote, ki jih je Cankar izpovedal, so ogrožene. Od koga? Ne od tujcev, od nas samih. Zapostavljeno ogrožene je materinstvo. Zapostavljeno, ni uničeno, je pa ogroženo. Glejte, naša javnost posveča več pozornosti dvema ženskama, ki hočete živeti skupaj, kot pa družini s očetom in materjo, ki ima človeštvo iz davnih časov za nekaj svetega. Oče, mati, otroci. To je temelj. Ampak o tem naša javnost malo govori. Kje je to mesto za materinstvo, za otroka? Kje je čut odgovornosti, da prihodnjemu rodu izročimo vrednote, ki smo jih prejeli od predhodnih? Materinstvo je ogroženo. Ogrožena je domovina, saj nam ne uspe stopiti skupaj in se dogovoriti, kako v teh viharnih časih naprej. Ne moremo se dogovoriti. Dogovarjajo se, ja, ampak ne moremo se dogovoriti. Ogrožena je domovina. Ogrožena je vera v Boga. Vsak sme Boga napadati. Vero sme vsak napadati. Vernike sme vsak napadati. Ampak, če se poruši vera v Boga,
se porišijo temelji, na katerih sloni življenje, ki je vredno človeka. Življenje, ja, ampak če ni vrednot, ni vredno človeka. Če se ne bomo imeli radi, je Bog za nas ni. Če pa smo, se imemo radi. Bodimo složni, držimo skupaj. Bodimo bratje in sestre. To pa smo, če priznamo Boga. Začel sem s Cankarjem in bom z njim končal. Z njegovo meditacijo o skrivnostni kamrici. Kdor vsaj malo pozna Cankarja, ve za njegovo, torej pripoved o kamrici, kamrici njegovega srca. Vsak človek ima, pa tudi vsak narod, v svojem življenju posebno kamrico, v katero je skrbno spravil vse, kar je bil kdaj pridobil dragocenega. Spravil vse, kar je kdaj najgloblje doživel. V to kamrico stopi ob usodni uri in iz nje se vrne očiščen in utrjen, poln zaupanja vase, v dan, v večnost. Če kdaj je danes usodna ura za vsakega od nas in za naš narod. Da poroma v to kamrico. Vsak od nas da poroma in narod kot takšen da poroma v to kamrico. Da v njej doživi očiščenje in se vrne z nje drugačen, pomirjen, složen. Da bomo polni spoštovanja drug do drugega, polni hvaležnosti do matere, ki nam je dala življenje. Polni ljubezen do Boga, do domovine, katere sinovi smo, polni vere v Boga, stvarnika in vršenika. Če bi se to zgodilo, da bi šli v svojo kamrico, se iz nje vrnili takšni, kot smo rekli, potem smemo upati, da bo Bog ponovno blagoslovil našo deželo. Da bo spet postala raj pod Triglavom, da bodo tod živeli spet kot nekoč veseli ljudje. Naj nam ta postni čas prinese to veselje. Hvala, da smo bili skupaj in o tem premišljevali.